Bomo začeli z današnjo podelitvijo 6. turnirja državnih lig. In sicer najprej zračna pištola mladinke. Podeljuje predsednik društva Kelenc Janez. Zračna pištola mladinke. Prvo mesto Anja Prezen, Lotri Železniki. ...536 krogov, na drugem mestu Zeljni Gregorčič Urla, Gorjanci. In tretje mesto Urška Gmajnič, SK Brežice, 530 krogov. V kategoriji mladinci, zračna pištola, prvo mesto, Amadej Slak, Grosuplje, 560. Drugo mesto, Dejan Jager, SD Dušan Poženjel, Rečica, 544 krogov. Olimpija, 543 krogov. Tri ekipe. Prvo mesto SD Lotri Železniki, Prezel Anja, Bernik Jaka, Medved Nec, 1601 krog. Drugo mesto ekipa SD Dušan Poženjel, Rečica pri Laškem, Maček Saša, Jagar Dejan, Gaber Tim, 1547 krog. In tretja ekipa, ekipa SK Brežice, Gmajnič Urška, Gmajnič Anže, Pšeničnik Benjamin, 1528 krogov. Nadaljujemo za zračno puško 6. turnirja. Posamezno mladinke. Prvo mesto je osvojila Borso Spani, Jezero Dobrovnik, 622,5 kroga. Drugo mesto Nuša Šnidarič, SD Kovinar Ormož, 617,5 kroga.
Tretje mesto Katarina Fevžer, SD Slovenske Konjice, 617,1 krog. Kategorija zračna puška mladinci. Prvo mesto Nejc Klopčič, SD Trzin. Drugo mesto Leon Režonja, SD Štefan Kovač Turnišče, 609,1 krog. Tretje mesto Patrika Kopiček, SD Prvi Pohorski bataljon Ruže, 608,1 krog. Vesučka, Jakopiček, Patrik. Drugo mesto, ekipa SD Trzin, Klopčič Nejc, Vinko Kristjan in pa Janežič HB. Pri Laškem, Matek Nik, Žagar Dominik, Margole Patrik. Tako, hvala lepa.